Veliko ljudi je šele ob testnem izklopu pred 14 dnevi ugotovilo, da mora opremo zamenjati. Sicer od 1. decembra ne bodo več mogli spremljati televizijskega programa. 1. decembra bodo spremembo občutili tisti, ki gledajo televizijo oziroma sprejemajo signal preko osobne ali pa strešne antene, kajti zamenjal se bo način pošiljanja signala, do sedaj so sprejemali analogni signal, od 1. decembra naprej pa bo na voljo samo digitalni. Veliko klicev je bilo ljudi, ki so priklopljeni na kabelsko ali IP omrežje, njih ta sprememba sploh ne zadeva. Pred izklopom je bilo brez tega sprejemnika še 90 tisoč gospodinstv. Celotna, bom rekel, masa teh gospodinstv, ki nekako morajo poskrbeti za izklop, pa je 210 tisoč. Se pravi, približno, bom rekel, dobra tretjina gospodinstv je še takšnih, ki mora poskrbeti za nakup opreme. Kako se torej v domačem gospodinstvu lotiti digitalizacije? Prva ideja je seveda kupiti digitalni pretvornik, stane najmanj 40 do 60 evrov približno. To je recimo relativno ugodna cena, če tako rečem. Tisti socialno šipki, ki so se pač prijavili pri Ministrstvu za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, pa so dobili tudi subvencionirane pretvornike. S pretvorniki rešimo problem, na televizorju bo spet signal, spet bo slika, ampak treba se zavedati, da s tem, bom rekel, nismo naredili nič za prihodnost. Dobili smo še enega daljinca, še en daljinski upravljalnik. Vsa komunikacija, če tako rečem, zdaj teče preko pretvornika, televizor postane samo še zaslon, kjer se prikazuje slika. Ob tem mogoče ni odveč poudariti, da rabimo pretvornik za čisto vsak televizor v hiši. Mi seveda priporočamo nakup televizorja, seveda ni treba pretiravati in kupovati najdražjega, tudi za nekje okrog 300-500 evrov se je mogoče dobiti dovolj dobrega. Je pa seveda odvisno tudi od velikosti, za kakšnega se bodo odločili, pač cena z velikostjo raste. Tudi pri trgovcih smo preverili, kako so gledalci pripravljeni na začetek digitalne dobe. Eni so dobro pripravljeni, eni ne vejo skoraj da nič, ampak zato smo tudi, da mi objasnimo. Objasnimo jim razliko med kabelsko televizijo, med navadno anteno, med IP ponudniki. Kako ste se v vaši trgovini pripravili v bistvu na ta 1. december, povečani število prodajalcev, zaloge? V Big Bangu smo na prehod na digitalni signal dobro pripravljeni, zaloge imamo v redu, malo smo povečali tudi število prodajalcev, predvsem po popoldanskem času, pa če pa treba, pa tudi do poldne. Največje prodaje pričakujemo tik pred 1. decembrom in mogoče par dni po njem. Mi vsakemu povemo, da je zdaj ravno pravi čas, da svoj stari televizor zamenjajo z novim. Če bojo kupili dekoder, bojo imeli enega daljinca zraven, eno napravo zraven, pri nakupu novega televizora se temu izognejo in so tudi pripravljeni na signal više ločljivosti. Glede na to, da je 1. december delovni dan, verjetno ne bo kakega črnega scenarija. No, mi smo pravzaprav pogledali na koledarja, kateri dan je to, kajti sobota ali nedelja ali pa celo, če bi bil praznik, bi bilo zoprno, ker ljudje pač dejansko ne bi mogli kupiti opreme. Mogoče predlagamo vsem, da zjutraj vključijo televizor, izklop se bo zgodil ob 3 zjutraj, torej preden gremo v službo, lahko preverimo, ali imamo signal ali ne. In jaz mislim, da bo pač malce večji naval v trgovinah, še vedno mislim, da bo marsikdo pač tisti večer preživel bolj romantično kot pred televizorjem.